Cenjeni goste, drage kolegice in kolegi, numina sunt omina, imena so znamenja, so usode in 70 let akademije je takšna zgodba o imenih in dogodkih. Začine se popolnoma enkratno, tega ne najdete v nobeni zgodovini akademij po svetu. Sredi vojne, partizani, poslikari in kipari ustvarjajo sproti za vsak dan, ko izpolnjujejo vid propovske zahteve in istočasno sanjajo o bodoči ustanovi. To so predstave ljudi, ki vidijo umetnost kot veliko družbeno nalogo, kot obliko humanistične vzgoje in dostojno kot neko metafizično vizijo. Povojna resničnost je bila seveda veliko bolj kruta, kot pričajo zasebni dnevniki prvega rektorja Božidarja Jaksa. Revščina in birokracija na eni in entuzijazm in ponos zdaj imamo svojo prvič v zgodovini, svojo akademijo, svojimi profesori, programi, slušatelji. Vendar, če so nomina, če so imena znamenja, če so imena usode, kaj nam potem to ime, akademija za upodobljajočo umetnost, ki ni bil edini način, kako se bo akademija po vojni imenovala, kaj nam to ime sporoča? Kaj umetnost počne? Temeljni smoter, podstava, vse je torej upodabljanje. Torej umetnost posrednica med naravo in človekom, vsaj koliki meri, kot je izraz človekovega bivanja, ali vsaj naj bi bila v novo zastavljeni državljeni nalogi, da takrat preprosto izgrada socializma. Upodabljanje, če premislim zven te besede, mar je torej samo ustvarjanje, mar ni v tem zvenu tudi trdo delo v pogojih povojnega preživetja in seveda prvih let naše akademije. Toda umetnost postane umetnost in se odpove služenju. Socialistični realizem je bil v glavah politikov, ne umetnikov. Umetnost ni pedagogija, ni učni program za takšno izboljšanje sveta. Če bi takrat imeli opravka z resnično globoko idejno revolucijo, bi morali začeti z resnično revolucijo umetnosti z ruskim konstruktivizmom, ne s Stalinom, ampak s Tatlinom, Ročenkom, Vertovom, Eisensteinom. Ko so naši profesori videli prve izdelke socialističnega realizma modernega leta 1960. Leta, so v trenutku vedeli, to ni upodabljanje, to ni nikakršna resničnost, to je uslikovna ideologija. To so Potjomkinove vasi, slabo naslikana ideološka reklama. In potem je bilo edino varno zatočišče pred ideološkimi zahtevami povojne kulturne politike barvni realizem. Se pravi, slikarska izkušnja, ki so jo vsi naši profesori prinesli iz Zagrebške akademije, tako imali neodvisni, o čem bi že nekaj govora, vendar so to slikarstvo s pričo velikih javnih naročil, od katerih so izvedeni življenjsko odvisni, izvajali pravzaprav tako, kot bi bili nedeljski slikari. Zanimivo je, da so bili najbolj zanimivi slikari, takrat, ko so živi iz Ljubljane, v Istro, v Primorje in takrat so bila te pokrajine razumljene skoraj, če me prav razumete, na nek eksotičen način, kot neka svoboda, kot neka barva. In je bilo mogoče starejšo, predvojno izkušnjo barvnega realizma prenesti v povojni čas. Na akademiji seveda je vladal precej hud red. Še tako nedolžna kršitev realističnega upodabljanja telesa je bila takoj kaznovana, sankcionirana. Zato pa so seveda študente v petih letih, kad se študirali pet let pripravljalna po štir leta, izredno dobro obvladali mimetično risanje in modeliranje. Mislim, da tako kot in študenti nikoli kasneje niso več obvladali. Po drugi strani pa se je v akademijo naselil nekakšen strah pred barvo, pred čistimi kromami. Dovoljeno je bilo samo tonsko slikarstvo. Če nakratko rečem, Mane da, Matis ne. Zunanja resničnost je bila pa še vedno zelo črnobela. Zato prvo desetletje akademije, zdaj govorim znotraj akademije, prvo desetletje akademije je bilo pravzaprav vsebinsko in nikomu na nek način monotono, medijsko zelo spretno in obvladano. In šele študenti v Stupičevi specialki v sredi 50-ih let so takšno enosmerno upodabljanje zelo previdno spreminjali v eksistencialni izraz. Leta 1963
kot je bilo že tukaj tudi rečeno, novo preimenovanje selitev akademije na Erjavčevo cesto, Akademija za likovno umetnost. Zunanji vzrok je banalno zmeri, birokratsko skrajno zapletena, dolgotrajna splošna reforma visokega šolstva, ampak notranji, ključni vzrok je bil desetletje na novo vzpostavljenih stikov z evropsko sodobno umetnostjo, tudi je bilo pomembno vlogo Ljubljanske grafične bienale in na konc 60-ih let je bilo neka skromna oblika socialističnega potrošništva, ki je odmevala potem v delimo zelo zlobirnih in zelo spremljivih oblikah našega pop-arta. In ne torej umetnost, za likovno umetnost je postavila novo idejo, novo nalogo iz realističnega upodabljanja v moderno formo, v čisto likovnost posebnega umetniškega izraza, v subjektivnost forme in sprva še zelo previdne, barvo zadržane abstrakcije. Na zunaj, če ste opisovali svede ateljeje, ste vedeli to že vse čas, ampak na zunaj se je to postalo takole, pokazalo takole. Na zaključnih razstavah smo prvič videli študentske abstraktne slikne ekipe. Ne upodobitve, ampak kompozicije. In potem celo, če gremo naprej v času, do 70 leta, celo dela, ki so nosila minimalistični naslov untitled, brez naslova, ampak najbolj pomembno je bilo, kako smo mi v ta akademijski prostor takrat vstopili. Ko ste vi vstopili v atelje, ste imeli prvič občutek, da niste v običajnem šolskem razredu, što naša akademija razmerja v osnovnošolskih učilnicah. In to se strahotno prime vsega dela, to se dotakne vsega, kar tam ustvarjate. Se pravi, niste imeli občutek, da ste v učilnici, ki je polna štapelajnih slik, ampak ste vstopili v modernistični white cube, belokotsko-galerijskega ustvarjalnega prostora, v kateri lahko zaživijo in obstanejo tudi instalacije in video umetnost. Leta 1984 so se začela, kot smo rekli, predavanja na oddelku za oblikovanje, potem bolonska reforma in novi, uspet odprti programi. Jaz sodam, da je to največja preobrazba likovne akademije od njene ustanovitve. Doživljamo jo danes, ampak potem bi vendar morali spregovoriti profesori, ki so to zahtevno nalogo tudi izpeljali. Jaz mislim, da je Akademija za likovno umetnost in oblikovanje, da se je zgodila, da je bila možna samo znotraj univerze. Prej smo imeli svojega rektorja, neko vrste svojo autonomijo, ampak zelo, zelo komplicirano obliko življenja. Univerza je prinesla neko varnost, zato da smo mogli poskrbeti, da so študenti enako tretirani, študenti akademije enako tretirani, kot katerikoli drugi študentje. Tega prej zares v tej obliki ni bilo. In z bolonsko reformo, v katero sem obsodil zelo velike pomisleke, sem vendar začel kasneje premišljevati, da je ta nov program, ki sem ga opazil v recimo zadnjih letih, ko sem še predaval, vendar le odprl akademijo na vzven, da je omogočil neko novo pretočnost, ki jo recimo v starejših oblikah, ki sem učil od leta 72, nismo vsaj ne tako intenzivni obliki poznali. Konc 90-ih let sem enkrat preveril, kakšna je resnična prisotnost, kot bi rekel George Steiner, kakšna je dejavna navzočnost akademije v univerzitetnem življenju. Preveril sem, kako je s svojimi študenti in profesori na Ljubljanski univerzi. In začuda se je pokazalo, se je proporcionalno gledano, tudi proporcion grde, da je recimo v 90-ih leti, drugi polovici 90-ih let, da je bila akademija proporcionalno, torej zelo mednarodna, s številnimi gostujočimi od profesori na oddelku za oblikovanje in za obsežno menjavo programa študentov v programu Erasmus. Predvsej več kot marsikatera bolj velika in bolj uveljavna šola v zvodne univerze. Vendar moja naloga je, da pojasnem, kakšne so vsebine in kakšne so načini, kakšne so ključni kriteriji, da je akademija takšna, kot je. Drugačna in vendar del univerze. Ni to pojasnem. Prvič, akademija je zavezana ateljejski tradiciji. Še zmeri se modelira, slika izdelujo grafiko, toda istočasno, vsaj v zadnjih 20 letih, je
treba nekaj čistiti o tradiciji, ki jo je prinesel oddelek za oblikovanje, o modernističnem Bauhausu, o Ulmski visoki šoli za oblikovanje ali recimo današnji visoki šoli za medije v Karlsruheu. Naši arhitekti, ki so naredili načrte za novo stavbo akademije, ki jo tako pričakujemo, po mojem mnenju premalo upoštevajo notranji kreativni urbanizem likovne akademije. Recimo na eni strani nujno ateljevsko zasebnost in potem ta urbani, odprti družavni promet v njej, da se tako zrazim. In če smem dati svoj predlog, jaz si ne predstavljam bodoče akademije brez velikega, neformalnega, skupnega, komunalnega prostora. Recimo vrta, pazite, ne parka, ampak dejansko vrta in študentsko-profesorske komune, ki skrbi zanj. Če ne drugega, bo to šola za sakro egoizmo, ki ga na tej šoli še kako poznamo. Akademija je lokalna ustanova, kar ni protislovje. Če je samo posnetek globalizma umetnostnega sistema, če mi samo prevedemo terminologijo, recimo modernega umetnostnega sistema v programe bolonskega študija, s tem izgubimo zelo ene specifične identitete. Akademije so po tradiciji mestne institucije, ni mogoče predstaviti neko vaško okolje in tudi ne na obrobje dogajanja, neko getoizirano periferijo. Če že, potem mora biti svet univerzitetnega kampusa, ampak pri nas so fakultete v povojnih letih razselili in sami veste, razstrešenje ljudje se težko zberajo skupno revolucionarno telo in Radko veste, še v tako bogatem mestu brez študentov je življenje pusto. Drugič, ena posebnost je sprejemni izpit, to je pravi obred. Marsikdaj posebna drama kandidata. Ampak treba je videti v enem mitološkem pogledu, to je pravzaprav resnična antropološka iniciacija v polje umetnosti. Ves teden študija, risanja, trepetanja. To je vstopni ritual v posebno doživljeno skupnost, v naše, kot jaz rečem, akademijsko pleme. In brez tega rituala, brez tega ključnega vstopa, akademija na nek način ne bi bila, kot bi rekel antropologi, odrasla ustanova. Navidez demokratični predlog, da odpravimo sprejemne izpite, ni pravi odgovor na Bojsovo tezo, da je vsak človek umetnik. Seveda je, če je na kakšen koli način šolan za to. Ampak na naši šoli smo se odločili zelo pametno za dizenjo, za eno največjih tradicij umetnosti, za risanje. Toda, seveda, potem je treba opozoriti. Študenti pridejo na akademijo in potem ne sme biti nikakršne, kako si izrazil, samopašne udobnosti, da so ta izpit naredili, kar sem v svoji pedagoški karjeri tudi večkrat opazil. To je šele začetek enega veliko bolj zahtevnega dela, ne samo v prisvajanju tradicije metija, ampak kako se študent od človek dramatično menja na tej novi plemenski organizaciji. Bolj kot na katerikoli drugi šoli grejo naši študenti skozi problematično samospoznavanje. Česa so sposobni? Dokod seže njihov talent? In te meritve morajo prej ali slej vstopiti tudi v njihovo delo. Druga stopka, kot jo poznamo danes, je mogoče preveč tretirana kot podaljšek študija, jaz jo vidim kot temeljito radikalizacijo pridobljenega znanja in odpiranja seveda k profesionalnim osebnim vizijam. Elitna šola, kar akademija po mojem je, je elitna šola druge in tretje stopne, je sinergija teoretičnih in praktičnih znanj in seveda jasno zelo vaša korak v sodobni umetnostni sistem ali če hočete v proizvodno. In tako sem prepričal, da moramo magistra umetnosti pravzaprav najmej zahtevati. To ni mislim seveda na izjeme, s njih so izjemni kvalitetni študenti, ampak na neko nevarno sivo povprečje, do katerega smo blizu včasih predvsej prizanesljivi. In tretjič, profesori na akademiji morajo biti karizmatične osebnosti. Tudi ni prostora za neko medijsko popularnost lokalnih matadorjev za snobizem. Velja samo karizma ustvarjalca, ki ga študenti spoštujejo ne zaradi naslova in funkcije, ampak seveda kot posod, zaradi profesionalnega znanja, zaradi estetske občutljivosti, zaradi, če hočete, pedagoške, kar pa ves pomeni pravzaprav človeške modrosti. Karizma na akademiji ima še eno prav posebno vsebino.
Ta je ključna. V umetnosti čustva delujejo kognitivno. Čustva so v umetnosti predstavljena snov, s katero se upravlja, dela, se v njej izumlja, se v njej misli. In tu se srečuje profesorjevo telo, študentskim telesom, tu ni nikakršnega študija nadaljavo po internetu, etc. Karizma, se pravi, sodi v tako rekoč posebno lastnost ali kvaliteto, ki ne bi imel profesor na akademiji. Drugo je akumulacija znanja. Ta je v umetnosti zmeri osebna, personalna, subjektivna. Vi akumulacije velikega likovnega znanja ne morate posplošati v formule, v statistike. Tu je osebnost profesorja, njegova zauzetost, njegova odprtost, elan, pedagoški eros, to je kritičnega pomena. In seveda profesionalnost šole je edini odgovor na provincialnost, ki zmeri praviloma spreminja akademijo kot konzervativno institucijo. Zamislite si tole optimistično protislovje. Že 40 let poslušam tirade recimo o smrti slikarstva, zaradi Duchampa, zaradi konceptualizma, o smrti avtorja kot pripovedovatelja Barthe in Foucault, o smrti gledalca Charles Emerson, o nevidni umetnini, ki razlaga Hans Wertig, o skomercializiranem razstavnem umetniku, kot ga je sjajno pokazal Oskar Lečman. Skratka, o zatonu umetnosti po koncu zgodovine, kjer seveda treba citirati Francisa Fukuyamo in Arturja Dantoja. Toda kako to, da na akademiji in na razstavah še srečujem ljudi, ki so avtori, da se zazrem še v kako vidne vsebine, da mladi umetniki toliko razmišljajo o gledalcu, o publiki in gledalca njih nikar odmrl. Kako to, da se še zmeri slika, modelira, oblikuje, restaurira, če ne bi bila umetnost v nekakšnem konstantnem kriznem stanju, v svojem posmrtnem ali predsmrtnem boju. So torej akademije neka stran od evolucije, parazit na obrobju znanosti, ki včasih trdijo, tehniki, ali seveda, da so samo na drugi strani prevelik proračunski strošek. Ali pa so, kar je bolj zanimivo, družbeni, družabni, biološki čudež v civilizaciji, ki jih je zmeri več, ker kar naprej nastajajo nove, alternativne, začasne, minljive, ampak še kako žive. Očitno je ta ikonoklastična histerija možna samo tam, kjer se na umetnost vidi prav dobro in se o njej kvečemo misli z neko cinično distanco, iz neke namerne oddaljenosti. In se nadoživlja v bližini, se jo ne prijemlje, ne šliši in zakaj ne vonja, skratka, ne čuti. Kaj pa, če se bo v tretjem tisočletju znova izkazalo, da bo človekovo telo in kako ne si predstavljam umetnost brez telesa s svojimi haptičnimi, olfaktoričnimi, se pravi okus, von, svojimi slušnimi, svojimi avratičnimi zaznami, kako bo ta posebna telesna senzibilnost, še kako zanimivo izhodišče ali ključna izkušnja za umetnost, kakorkoli se bo zdaj v tretjem tisočletju ta stvar imenovala. Ustvarjanje narod na čutnem področju, na področju človekove senzibilnosti, tudi s pomočjo nanotehnologij, nevroznanosti, seveda ne oko, koža je naš največji čutni organ, koliko raziskav nas čaka še v tej smeri, onkraj današnje prostovite ekranske vizualnosti, ali tridimenzionalne iluzije, kakšno dizenjo, kakšno socialno risbo tretjega tisočletja moramo šele odkriti. In to ni samo tehnološka, to je predvsem etična naloga. Ne idealiziram, a da akademija v tako imenovanem razširjenem polju sodobne umetnosti je in bo ostala konfliktna in tudi protislovna ustanova. Tradicija se ne more drugače, da se zapira nazaj v čas, in mladi ljudje živijo z moderno tehnologijo in iščejo radikalne družbene vsebine. In pedagogija na akademiji ni drugega kot iskanje umestnega, krhkega ravnovesja. Tukaj ni enoznačnih odgovorov ali pa programske enosmerenosti. Mi nimamo zamejenega polja znanstvene stroke, ampak čutne vsebine, ki jih vsaj za zdaj še ni mogoče laboratorijsko ali algoritmično obvladati. Prav ta manko finalnosti, urodnosti, kot bi rekel, Heidegger,
Prav to je za nas ključnega pomena, je nek neprestani izziv. Seveda, po mojem mnenju, pomembno za civilizacijo, dokler bo še temeljila na posameznikovi ustvarjalnosti. Recimo, značilno protislovje današnjega kapitalizma vstopa tudi v akademijo. Danes veliko več študentje govorijo o umetnosti preživetja kot o čisti likovni umetnosti. Študenti, ki so danes v večini, in sem zaradi tega upravičujem, če reči študenti, je to generičen pojem, kot bi rekel profesori, in s tem prav nič ne pozabljam na profesorice. Skratka, naša populacija zdaj želi spoznati vse oblike modernega umetnostnega sistema, kako deluje, kako naj vam nastopijo. In to ni več drug čas, to je edini čas, kakor ki jih lahko učimo, je izkušnja, ki jo dobijo na akademiji. Po drugi strani seveda, pa so zelo natančni, kar zadeva vsebine. Recimo, če vsebine ne sodijo v današnji družbeni kontekst in v idejni konceptualizem, tipična praksa tega časa, so potem nago zavržene kot predpotopne, neuporabne ali nesmisne. Akademija mora biti tukaj tudi na svoj način previdna in varovati svojo tradicijo, svoj medije, svojo zgodovinsko izkušnjo. Kako priti do sredstev za projekte, kako ustvariti kontekst za nje, kako vzbuditi zanimanje medijev, kako načrtovati uporabo, recepcijo. To so danes prevladujoče naloge, s katerimi se pogosto srečam z študenti, ne pa psihologija ali, kar je še pa zanimivo, metafizika ustvarjalnosti. Ampak tako razmišljajo vizualni umetniki, ne več upodabljajoči, ne več likovniki, ampak vizualni umetniki. To so zdaj tisti, ki prečijo umetniške žanre in razpirajo meje posamičnih likovnih disciplin. In vprašam se, če ni na vzorju novo preimenovanje Akademija Numina Sunt in tako naprej, kajti zdaj se znova na nek način širi njen delokrog. Zdi se, kot da bi mogel zauzeti vse vrste vizualnih podob v naši civilizaciji in seveda postopke njihovega od opredmetenja, od mode, oblikovanja do recimo medijske tehnologije, ki je še v razvoju. Kako oblikovati večdimenzionalne predmete, kako oblikovati umetnine v virtualnem prostoru. O tem, o sublimnosti virtualnega prostora, medijska tehnologija ne je česa. Skratka, mogoče bo nova šola, ampak verjetno, če bo velika, bodo programi ravno tako obsežni. Mislim govoril o denarju, o prostorih, o vsakožnih oblikah pomankanja, kjer je to stanica našega akademijskega življenja, ker o tem vsi vse vemo in ker danes razdvojamo. Pred nekaj več kot stoletja Antona Žle, prvi mednarodno pomembni slovenski likovni pedagog, iz Minhna postal domači umetnosti od prvi razstavi slovenskih umetnikov v mestnem domu, tole poslani za en kratek telegram s tremi željami in latinščina za teh prostorih zelo dobro šliči, napisal je vivat, crescat, floreat. Naj živi, naj raste in cveti. Spoštovane kolegice in kolegi, dragi študentje in študentke, draga akademija, ne bo tako tudi za naprej.